Urejena obvozna cesta bo ključnega pomena v času izgradnje novega mostu, tako za domačine, kot tudi za samo gradbišče mostu. Direkcija in ministrstvo za infrastrukturo bomo to cesto najprej obnovili, nato naredili seveda posnetek začetnega stanja, po končani izgradnji mostu pa seveda vzpostavili cesto v tak pravi nivo, torej na koncu bo imela lokalna skupnost ne samo obnovljen most, temveč tudi novo lokalno cesto. To gre za en tak boljši primer tesnega sodelovanja tako za občino kot za vsemi deležniki. V občini Krško bo v sklopu tega projekta obnovljen most pri Podbočju. Pristopili smo k tako imenovani lokalni cesti, obnovi lokalne ceste, ki bo služila za čas obvoza, ko se bo gradil. In sicer ta cesta poteka v večjem delu tudi po občini Kostanjevica na Krki, tako da je danes sporazum pomemben za dve občine, kajti lokalna infrastruktura potem ostane v našem prostoru. Samo dolžina ceste, ki poteka po občini Kostanjevica na Krki, meri 2300 metrov. To je lokalna cesta za Kostanjevica Podbočje do meja s Krško občino, ostali del je Krški. Sama investicijska vrednost po popisih del pa po projektu, ki je izdala izdelata občina Kostanjevica na Krki, je predračunska vrednost 570 tisoč evrov. Veliko pa je k začetku obnove ceste pripomogel tudi krški poslanec v državnem zboru Dušan Šiško. Vem, da je uničena že več let, tako da sem potem tudi sprožil še poslansko vprašanje in vsekakor je prišel nekog do pogovorov, s tem, da sem tudi obvestil še župana Kostanjevice na Krki in je rekel, apsolutno se strinja, da drugače, kolikor se ceste ne bo uredilo pri naslednji obnovi oziroma gradni ceste novega mostu, sploh ne bojo pustili, da se bojo lahko otroci vozili iz Mraševega v Podbočje v šolo. Celotna investicija je ocenjena na okoli milijon evrov, želja pa je, da bi bila dokončana do začetka šolskega leta.